Naš naslednji projekt, dobra praksa, zelenjava ali super stavek, menjava zelenih dobrod in modrih zamisli. Na zelenjavi, dosti mlad projekt, ljudje izmenjujejo semena, sadike, pridelke, recepte, izkušnje in navdihe z domačega vrta. Cilj zelenjave je, da na solidaren način in zabaven način poveže vse navdušence, dobrod in lepot z domačega vrta, ter navdušenje raztrosi tudi med ostale somaščane in sovaščane. Zala, izvoli. Okay. Oh. Yeah. Uh, zdravo, zdaj navilka vrh, upam, da mi bo v naslednjih par minutah uspelo na kratko predstaviti uh, gibanje in skupnost Zelenjava, uh, kaj se dogaja na Zelenjavi, kdo je vključen v Zelenjavo in zakaj je mogoče fino, da si vrtičkar, če si vključen v Zelenjavo, nikakor pa ni nujno. Um, lahko kar naprej. Um, Zelenjava se je začela z eno osebo. To je docentka na Oddelku za pravosodje filozofske fakultete Darija Fišar, ki se je v prostem času med pisanjem doktoratov, akademskih člankov itede um, začela, za sprositev ukvarjati z, z, z vrtom na balkonu. Na svojem lastnem balkonu je začela gojiti uh, zelišča, zelenjavo itede in Šlo je dobro, v bistvu je šlo toliko dobro od rok, da je na koncu sezone ostala z enim kupom semen in se div, s katerimi ni vedela, kaj naj naredi. Vedela je, da pač je v to vložila veliko časa, energije in da te semen zagotovo ne bo vrgla stran, po drugi strani pa je bil balkon premajhen, da bi pač vse pozatila pri sebi doma. In zato se je odločila, da bo povabila k sebi domov v svojo dnevno sabo, svoje prijateljice, prijatelje. Uh, in jim podarila pač ta semena. Kar se je zgodilo je to, da so nekako ti prijatelji povedali, da so tudi oni takih hobi vrtičari in da mu je tudi oni odvečno semena in zakaj si ne bi pač teh semen izmenjali. In tako se je zgodila prva menjava semen v darjeni dnevni sobi. Uh, vzdušje je bilo prijetno, atmosfera sproščena um, in tako da je bila v bistvu ponovitev dogodka neizbežna. Uh, kar se je pa zgodilo, je bilo pa to, da je bilo zainteresiranih za ponovitev že toliko, da pač enostavno jih dar ni mogla več tlačiti v svojo dnevno sobo. In tako se je rodila zelemenjava. Um, zelemenjava je gibanje in skupnost, ki temelji na nedenarni menjavi od presežnih pridelkov, semen, sadik, znanja, izkušenj in idej iz domačih vrtov. Vsi posamezniki se v gibanje, ki je popolnoma neformalno in nehierarhično organizirano, vključujejo prostovoljno in predvsem zato, ker bi se radi družili. Zelena jeva ima več ciljev, eden od teh je, da posamezniki na ta način pridajo do kakovostne doma pridelane hrane, drugi je, da na ta način prihranijo denar, saj je denarna menjava apsolutno prepovedana in to je tudi edino pravilo, ki ga zelena jeva ima. Tretji cilj ozelenjavanja je zmanjševanje količine zavržene hrane, saj se, se preseženi predelki pač izmenjajo ali pa darijo, ne pa vržejo osmeti. In konec koncev, kar se meni kot sociologinji nikakor ne zdi nepomembno, ozelenjavanje omogoča prav to, o čemer je moj predhodnik govoril, enokakovostno druženje in spoznavanje sosedov in prijateljev. Prva formalna Zalemanjava je bila organizirana v Kudu Francoprejšera leta 2013, uh, organizirana je bila pa ponoma brez sredstev, uh, nastala je kot plot neke samo inicijative, uh, dogodek ni imel programa in ni bil oglaševan, kljub temu je prišlo 50 ljudi. Uh, ko, uh, ko, ko je nekakšno navdušenje naraslo. Uh, Smo tudi na društvu Vrstoroč, iz katerega prihajam, zaznašli zelenjavo in jih povabili v park Tabor. Tako se je do konca leta 2014 odvilo deset zelenjav. Na največjem dogodku je že prvo leto sodelovalo 150 ljudi, na prejšnjih pa od 30 do 80 vključenih. Vsi od njih so prišli pač nekako menjati, se družiti. Uh, park Tabor pa se je izkazal za fino lokacijo. Park Tabor je tukaj v neposrednji bližini lokacije, ker se danes nahajamo. Izkazal se je za odlično lokacijo, za to, ker je omogočal neke spontane stike z mimoidočimi, ki jih je tudi pritegnila ta ideja, pa so mogoče tudi oni naslednji kaj prinesli, uh, tako da se je šira uh, mreža zelenjavcev samo širila. V parku Tabor smo menjali semena, sadike, plodove in pa zimnica. V tem času je zanimanje za zelenjavo pač naraslo do te mere, da so lokalne skupnosti iz različnih slovenskih krajev nekako začele kontaktirati z Darjo in jo prositi, da naj zelenjavo organizira tudi v njihovih krajih. Ker sama ni imela nikakršnih sredstev, niti kakšne posebne želje, da bi pač organizirala vse te dogodke sama, je sestavila skupaj en tak manjši priročnik, par navodil, kako organizirati zelenjavo v svojem kraju. To je rezultiralo v tem, da je že leta 2014, od septembra, se zgodila prva vseislovenska zelenjava, na kateri je sodelovalo 13 slovenskih krajev. Kar je mogoče meni najbolj zanimivo pri zelenjavi, je, je, je ta pestrost. V, v menjavo se vključujejo posamezniki, ki prihajajo iz popolnoma različnih socialnih ozadij, ljudje, ki imajo različne politične verske nazore. Ljudje, ki so popolnoma različnih starosti in generacij, in zdaj v, v dveh letih, odkar gibanje resno obstaja, um, so, se je zelenjava, koncept zelenjave, razširil na šole, uh, razširil se je na skupnosti v tujini. Ta le fotografija, mislim, da je iz Velike Britanije, kjer poteka zelenjava. Uh, Zelenjavi so se pridružili znani kuhari, tu je Janes Bratov, ki je na zelenjavnem pikniku tukaj na taboru pripravljal neke dobrote in jih brezplačno stregal sodelujočim. Vključeni v gibanje pripravljajo delavnice in izobraževanja na temo vrtičkarstva, pridelovanja hrane itd. Vsake toliko pa organiziramo tudi dobrodelne akcije, ker doma pridelano hrano podarjamo tistim, ki jo najbolj potrebujejo. Uh, nikakor ni nepomembna, uh, v bistvu je do neke mere predvsej ključna tudi spletna prisotnost gibanja. Uh, gibanje ima zdaj ima že svojo spletno stran, uh, najbolj aktivno pa je na Facebooku, uh, kjer uh, imamo mislim, okrog 5500 sledilcev in kjer v bistvu zelenjava uh, prek tega virtualnega trga poteka celo leto, tudi ko ni sezone za neke sajme in dogodke na prostem. Um, Ko se je zelenjava začela, ko je gibanje neka raslo in se prebujalo, smo se ukvarjali. Seveda pač so se, se podarjalo nekatera vprašanja, kdo je lahko organizator takšnega dogodka, kdo bo sodeloval za to, kdo je sploh pravi vrtičar, kdo ni. Ampak bodo ljudje takšne dogodke izkoristili za neke vlastne sebične interese. Kako organizirati neke dogodke, če nimaš denarja in ga pač ne želiš vložit v to? Uh, kako ljudi obveščati, da se bodo zelenjave zgodile, in pa kje, lahko tudi kar pauza, ja. in pa kako najti pravo lokacijo za zelenjavo, zdaj pa lahko naprej. Um, no, uh, spontano, tako kot se je razvijalo celotno gibanje, smo prišli tudi do odgovorov na ta vprašanja. Ugotovili smo, da je organizator lahko prav vsak mi, ki smo se pa že vključili v gibanje, mu lahko pomagamo znanjem in, in izkušnjami, ki smo jih pridobili v tem času. Ugotovili smo, da ni nikakršnega strahu, da bi ljudje, ne vem, kradli zelenjavo, si jo jemali v količinah, ki jih ne bi morali porabiti, se so vključeni pač pridružujejo gibanju za to, da bi pomagali sebi in drugim. Ugotovili smo, da v bistvu ne potrebujemo denarja, če promoviramo neko idejo, ki je resnično pozitivna za celotno širšo družbo, saj so lokalne skupnosti, tu so javne institucije, neprofitna družstva itede vedno pripravljena nekako pomagati, odstopiti svoje resurse in pod predzgivanje. Ugotovili smo, da je ljudi relativno enostavno obveščati sploh v času, ko so družbena omrežja brezplačna in vsem dostopna, Uh, in ugotovili smo, da se vedno najde kdo, ki ti bo odstopil v kakšno fino lokacijo in pomagal z, logi z logistiko. Predvsem pa smo ugotovili, da res ni pomembno, kakšen vrtičkar si, kako vrtnariš, kaj prideluješ in ali si sploh vrtičkar v končni fazi. Važno je, da nekako podpiraš to menjalno ekonomijo, da se vključiš v izmenjavo dobrin, znanja, izkušenj in konec koncev tudi dobre volje in prispevaš k, taj, k, ne, k nekom pozitivnemu in družbenemu gibanju. Um, čeprav je res, da se na Zelenjavi izmenja ena velika količina zdrave, lokalno pridelane uh, in okusne hrane, um, nikakor ni nezamemorljivo, da se poleg tega tvori ena velika mreža dobro povezanih posameznikov, ki se spoznavajo med sabo in vse bolj družijo. Uh, Zaključila bom s tem, da sem res vesela, da ta mreža. Hvala. Uh,